Tosh Direct. Tu je kuhano vino, pridite. Kjer ne pijete, pa pač ko pomaga. Mali čaj tu poleg. Če kjer ne pijete, se pa piše za poezija. Ja. Kdor ne pije, ne ne je in ne ne skače. Fajn, da niste šli v Ikejo, ali pa Avstrijo na taki dan. Ko pa te? Ob slovenskem kulturnem prazniku je zadeva mišljena tako, da okoli grada visijo fotografije Ptuja, nebo nad Ptujem. Ideja je bila, da gospod fotograf, mojster Stojan Kerber izbere iz 800 mojih fotografij in jih 5-6, da jih povečava in gore razstavila. Ampak, ker lastnik nekak ni bil navdušen, da mi posodi grad za današnji dan, kot bi si lahko okoli grada pogledali vseh 800 teh 150 nekih, človek rekel, necenzuriranih kar takih fotografij, ki prikazujejo Ptuj v različnih vremenskih okoliščinah. Meni je zelo žal, nima nobenega pomena, zelo dosti je oblako in takih stvari nad Ptujem, ampak ko je sonce, ni zanimivo slikati, vse to, kjer ste fotografi, vete. Pesmice so pa natisnjene, sem jih lansko leto pisal, približno eno leto, so pa natisnjene na prijave, ki sem jih pošiljal na EPK 212, na Ministrstvo za kulturo, na mestno občino Ptuj. Skratka, kulturniki moramo zmeraj neke prijave pošiljati. Tam še neko, se mi zdi, pismo Ivo Urbano, ki je zdaj tudi med tem že več ni Ivo Urbano, oziroma še vedno Ivo Urbano, ampak več ni direktor drame. In se mi je zdelo koristno, pravzaprav predale popuca tak, da natisne še na drugo stran. Tako da so mogoče, mogoče so hrtne stvari še bolj zanimive od mojih pesmic. Ampak, dajmo si Janeza Menarta za začetek prevrat enega. Aha, tu je neke pesmic naših slovenskih avtorjev, tudi nekaj Ptujčanov med njimi, Ivica Brač, Peter Srpčič, Romana Ercegovič. Če vam nekaj za prebat preberete, če vi meni rečete, niti neki recitator, ampak recimo tam je všeč, bom tako bolj vesel, bro, danes. Janez Menart, naslov podeželjski plakat. Pozor! Kulturno-umetniško društvo MIR, MIR, vabi vso faro, vse mlado in staro na literarni večer. Berejo štirje mladi literati. Kapetan Kovič, Palček Anton, Janez Minariti in Čiro Vrak. Odmor. Po prireditvi ob kapljici Božji, prosta zabava s pretepom. Pridite z noži. Odbor. Janez Menar, ti bil na hece? Starost. Kuhano vino je tu, pridite bliže. Tak, da z Menarom smo začeli, pol bomo s takim zupančenim nadaljevali, ampak brez minca ne gre. Izvolite, malo mehniška pauza. Zdravo. Da se ne izprotiš. Tako.